Pozor! Pozdravljeni, ime mi je Miha. Tako so me krstili, tudi mama me kliče tako. A pravi prijatelji me kličijo Mihi. Pokliči me tudi ti, postaniva prijatelja. Dober večer, drage in dragoceni, dober večer, mati Zinkan. Vajdovski dopisnik, Marjan Konziljere, Melita, Janez Srečko, prerok Štefan in seveda preostala elita šen toplovod nam je v teh težkih monotematskih cajtih obdelat oziroma oddelat. Verjamem, da bodo tole nekoč morda celo fini dokumenti časa shranjeni nekje v digitalnih pozabah. Ni se pa lahko zdaj le pogovarjati, ampak se dajmo, kar je treba. Ni težko, nič 1-475-2202 številka, portir na poziciji maestra Cireja je sam, maestro Ambrož Cirej. Bodite nežni z njim, ker on ni ničesar kriv. On samo je, tako kot vi samo ste, tako kot mi samo smo. Ob napačnem času, na napačnem mestu. Kaj počnemo? Vloge osmi del igramo in pravzaprav nekako nadaljujemo z nekim bizarnim odvodom prejšnje teme. Govorili smo namreč o naši vašizmu in je bila simpatično poučna oddaja. Z različnih zornih kotov smo obdelali in se zagledali v to našo razklanost in seveda bili sklepčni v tem, da potrebujemo evolucijo, torej nekakšen napredek oziroma razvoj. Zato danes ob tej situaciji, torej ob tej razdeljenosti na naše in vaše, ki je v letu dni pod aktualno vlado seveda izdatno eskalirala, nagovarjamo temo samokritike in se sprašujemo, zakaj biti tako zelo blazno, zagamano, težko kritičen do svojih, do sebe. Zakaj nismo kritični do svojih? Redko kdaj. Oziroma danes boste lahko v toplovodu, zato sva z maestrom Cirejem pripravila mnogo, mnogo muzike, ker računava na molk, demonstrirali, kaj to pomeni, če si kritičen do svojih. Če znate, prosim lepo, demonstrirajte. Hvala Lukatu za super odvod teme, nič 1-475-2202 kot rečeno. Lojtra toplovod, če raje tweetate, kot govorite. No, zdaj se pa lahko mirno spet razdelite, tako kot smo se oni dan, na vaše, njihove, naše, one, nas. Ampak tokrat dajte govoriti predvsem in samo o vaših. In to grde, neprijetne, torej na nek način samokritične stvari, ampak o svojih. Dajmo preveriti, če sploh imamo ta znanja, če imamo ta potencial, če smo sposobni preiti to večno zanko, ko je najlažje govoriti o drugih. Ne bič filfer derberi, sledite zgledu naše ljube vlade. Mislim, ne mu slediti, ker če kaj, naj pa res ni samokritična. Ampak to je v naravi politike. Dajmo se danes na tem mestu strinjati, da verjetno nobena politika ne slovi po temu, da bi bila pretirano samokritična. Je šla pa ta v ekstrem. Mislil sem, sledite zgledu vlade na način, kako se je treba vašizirati, razdeliti. Torej, razdelite se, poglejte svet na nek res črno-bel način, ugotovite, kam pripadate, komu pripadate to pogledno, potem pa razmislite, če na vaši poziciji v zvezi z vašimi ravnanji, v zvezi z vašimi predstavniki, v zvezi z vašimi idejami vidite kakršnekoli prostore ali pa mesta za izboljšave. Karkoli slabega. A sploh znamo biti kritični do sebe, do svojih, do svojega. Cirej. Globoko prikimava in zatrjujem vam, da govori resnico. Cirej je cool in samokritičen tip. Mikrofona mu nisem dal, ker mi lahko verjamete na besedo, da ne želite slišati, kaj si misli o sebi, ampak za začetek je dovolj. Skratka, ogromno glasbe sva pripravila s Cirejem, ker sklepava, da smo totalno pozabili na te veščine, ker sva mnenja, da ne glede na to,
da gre za dobro poslušano vdajo, ni šans, da pokliče kdo pa reče, jaz sem pa ne vem, levičar Branko, če se že moram deliti, ampak tole pa tole, kar počnejo moji, pa resni ok. Mal me je sram, dojel sem, da smo to in to delali narobe, tukaj se moramo poboljšati. Kot seveda z maestrom omenjenim, ne verjameva, da se bo zgodilo, da bo poklical kdo pa bo rekel, evo, jaz sem pa že leta volim, ne, tradicionalno pripadam nekako konzervativnemu polu, volim recimo NSI ali pa SDS, pa se mi je zdelo, da smo na pravi poti, ampak se mi zdi, da kljub smaragdnimi idejami in poštenjem tlakovani poti je pa še vseeno tam en milimetrček prostora za izboljšavo. Temu se reče samo kritika. Evo, Toplovod vam nocoj torej daje priložnost, da ste kritični do svojih, pa da slišimo, kako se bo obneslo. Lahko pa, da bo Molk povedal več kot 1000 besed. Tudi v tem primeru bo jasno, da smo, ker smo v neki vzhodnoevropski mini banana republikici, kjer družba ni znala premišljati samo sebe, kjer naši znajo in zmorejo in so upravičeni do vsega, tisti drugi pa običajni pokvarjeni demoni. In v takšnih družbah se še nikdar ni zgodilo nič dobrega, razen konflikta, ki na koncu v resnici, če pogledamo zgodovino, vodi v eno ali pa drugo enopartijskost. Ker če pristanemo na to, da imajo prav samo naši, tudi kadar nimajo, ker so njihovi vsi po vrsti vampirje, izid lahko samo enopartijskost take ali pa drugačne sorte. In seveda, ko pride iztreznitev, sledi reka solz obžalovanja. Premislimo sami sebe na samokritičen način, preden bo prepozno, in se je že zgodilo tudi v naših krajih. Ok, očitno bo šlo brez glasbe, nič 1475202. Kdo je z nami? Ja, dovečer. Ja, Mihi. Ja, Marjan to, ne? Marjan, ja. Tole počasi postaja smešno. Ja, najbrž da res, ja. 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 Ne, ker izpade na nek način, kot da midva s Cirejem namenoma inscenirava potek oddaje na način, da je naš ajdovski dopisnik Marjan vedno prvi. Ne, dobro, no, ja. Pole bolj težko dobim vizo, če bi kličil čez ene pol ure. Ampak odlično, Marjan, vi ste, zdaj vas že vsi poznamo, vi ste en tak, bom rekel, vzhajajoča zvezda Toplovoda v zadnjih mesecih. Ja, ja. Ste tudi notorični ajdovski SDS-ovec, je tako? Ja, seveda. Zdaj bom pa malo samo, mislim... Ja, zdaj pa bodite samo kritični. Bom odhovaril, da ne bo se skozi vi neki. Jaz sem klic, recimo, sam primer dan, ker sem tudi samo kritičen, ali pa kritičen od predsednika, ne, ker ga podpiram, recimo. Ne, no, bora, dajte ne. Biti kritični do svojih. Ja, recimo, sem klical, ma tu sem mogel ene 200 krat klicati, vrz dobim takoj, ne, tam je bil enkrat v živu, je bil, ma ene dve leti nazaj, bil Janša v živu na Nova 24, ne. Ja. In potem sem ene 200 krat, po enih 200 krat klicah sem dobil vizo, ne, v živo, ne. In sem ga prašal, ne, tri vprašanja sem postavil, ma na nobeno ne sem dobil odgovora, ne, nekaj začel nakladati tam do Evrope, ne, ma tri vprašanja, vem, zdaj ne vem, si spomnim sam eno vprašanje, je bilo čist konkretno, ker bi zadevalo, bi rekel, cel svet, celo Evropo, ne, tista ura sončna in letni čas in zimski čas, tista sončna ura mene, mislim, pravilna je sončna ura, tu sem ga prašal, Janša, kdaj bo ukinil ta poletni čas, ne, ker pravilni je zimski, sončni čas, ne, in ja, ne sem dobil odgovora, no, skude, dobro, tu sem pač, tako izkušnjo imam. No. Ok, Marjan, ja. Mi vas popolnoma razumemo, čudovita demonstracija kritičnosti ja. Do svoje, skratka, v morju dobrih odločitev, pravilnih postopkov in z diamanti tlakovane poti v svetlo prihodnost, se le najde eno zrno, ki ga je pa treba kritizirati. Ja, in to je, ja. Da vam ni znal ustrezno odgovoriti na to. Ne, sploh ne poslušuje. In dejansko res, ker mene okay, ta ura hrozno okay. Spravi stjer, dobro, ja, prav, ja. Ok. Marjan, kaj pa, ko gledate recimo ta svoj politično-nazorski pol, a se vam zdi, da ste dovolj samokritični, premalo, prevečkrat, preveč, kako bi ocenili? Ja, samo kritičen. Zdaj,
Tu pa jaz razumem, da sem kritičen do mislim, se ne sem članjen stranko, sem kritičen tudi do lastne vlade, ne mislim, tiste, ko volim, ne, samo ne razumem, kaj pomeni samo kritika, no, ma, sem kritičen do tistih, ko volim, ker, ma ja, drhači, kečen če reč, ne vem, zdaj me padlo z glave, ma. Ja, razumem, vse zgodi. Ja. Marjan, najlepša hvala za prikaz. Ja, hvala, dijo, živjo. Živo. Evo, Marjan iz Ajdovščine, nezadovoljen, ker je aktualnemu premijeju zastavil vprašanje povezano z stabilizacijo letno-zimskega časa in ni dobil ustreznega odgovora. Toplovod nocoj preverja, a znamo biti kritični do svojih. To je ključna lastnost, ki lahko pomeni napredek. Dialog, konsens in seveda posledično napredek. To, da ne znamo biti kritični do svojih je slabo znamenje. Lahko pa se ne strinjate in pokličete seveda tudi v tem primeru. Nič 1-475-2202 Toplovod, kdo je z nami? Živja, Maja. Maja, živjo. Živjo. Pozdravila bi Nikota, Marjana. Se strinjam, da lahko predstavimo nazaj na sončni čas. Maja. Zaradi tega, ker nam ne ustreza. Maja, Maja. Dobro večer. Dobro večer. Poklicali ste oddajo Toplovod. Resno. Dajte mi... Dela, da sem dobila zvezo. Ja, pozdravili ste Nikota, pa Marjana, pa še nekoga. Ja, Mihata. Pa Mihata. Okay. Vse Slovence, pa vse Bosance, pa vse Srbe, pa vse Makedonce, odlično. Pa vse Italijane in vse svet. Odlično. Zdaj mi pa še povejte... Če veste, o čem govorimo? Če smo preveč ali premalo kritični do svojih. Ok, ker začeli ste s sončno uro. Da, tudi ja. Jaz se strinjam, da tale zimski čas nam ne paše. Okay. Oziroma letni čas. Ok, a lahko preveriva, če znate biti vi kritični do svojih? Ja. Kako bi to naredila? Dajte mi pokazati. Če bi mislila, da nekaj ni prav, kar nekdo počne. Ne, če bi. Povejte. Sem tukaj pa tukaj, na tem stališču, pripadam, ne vem, temu in temu nazorskemu polu ali pa tej in tej lučini in se mi zdi, da mi tega pa tega ne počnemo na način, ki bi bil ok. Morda pa ne počnemo zaradi tega, ker... smo primorani, da moramo pripadati nekomu. Ok, a zdaj se bomo iz tele oddaje izmotovilili ven tako v super spolariziranem trenutku slovenske zgodovine, da pa nihče nikomor ne pripada. Ja. Ampak to ne drži, ne? Ker če nihče nikomor ne bi pripadal, na tak ali pa drugačen, trapasto čustven način, kot smo ugotavljali v prejšnji oddaji, ki je govorila o naši vašizmu, potem... Ja, od tega se pač moraš distancirati. Ja, pa se ne da, ne? To je Maja, dokler nisi sam vključen na to, ne? Maja, ko smo pa vključeni, torej. To je... Vsi imamo edino na tak način, poleg tega, da imamo možnost, da govorimo javno, preko radio, televizije, na ulicah. Ja, ampak... V glavnem, kadar govorimo o drugih, ne, nikoli ne govorimo o naših, to se mi zdi napaka. Dajte povedati nekaj o svojih. Ja, moji. Ja, kdo so moji. Vaši? Naši. Kdo so vaši? Desus, SMC, levi, desni? Trenutno rečemo, da je neka nova stranka v nastajanju. Je vaša? Ja. Maja, mi da se očitno ne razumeva. Ne moreva kritizirati nerojenega otroka, štekate. Štekamo. Ja, upam, da res. To bo iz tega, kjer je danes, ne? Ne, smo danes? Torej, ali smo levi, desni, sredinski? Aha, razumem vas. Tisto, kar je bilo prej, vas je razočaralo?
Ja. In namesto, da bi postopali odgovorno in zrelo in postali samokritični in govorili o tem, že svoja upanja investirate v nekaj, kar se sploh še rodilo ni, ali kako? Res je. Maja, hvala lepa, živjo lep večer. Enako, tudi sam. Živjo, pozdrav te, Marjana, pa Nikota, pa Mihata. Nič, 1475-2202, dobro večer. Dobro večer, poklicali ste oddajo Toplovod, s kom govorim? Alo? Ne, ne vem. Dobro večer. Dobro večer. Lahko, prosim, stišate sprejemnik. Ja. Igor, ne? Lahko, prosim, stišate sprejemnik. Evo. A je v redu? Cire, a bo? A bo, a je v redu. Odlično. Odlično. Na tej strani, Miha, kdo ste vi? Igor iz Postojne. Igor. Veseli me vaš glas. Vaša oddaja je poslušam že dolgo, dolgo. Ok. Zdaj, ne vem, kaj se gremo od politika, kaj pre. Predhodna. Ok, kaj pa vi mislite, da se gremo? Dajte mi povedati. Ne vem, od... kaj? Od? Da se gremo zajebavati. Igor, poklicali ste popolnoma napačno oddajo. Ne? Ravno danes se na noben način ne gremo zajebavati, pač pa se samo zajebavamo. Aha. Ne? Vi ste danes na pred težko preizkušnjo, namreč demonstrirati morate v oddaji Toplovod, ki danes govori, oziroma preverja, če znamo biti kritični do svojih. Ja, jaz sem kritičen. Do svojih? Ja. No, dajte povedati, kdo so vaši in na kak način ste kritični do njih. Moji so SDS. Ok. No, ali to je v redu? Odgovor? Nisem na mestu, da bi sodil, SDS, a je to pravilen odgovor. Sem pa razočaran na dejanje. Ja. Kaj ćemo pa zdaj? Ne, povejte mi, na kak način, nad čim ste razočarani? Nad dejanje velikega vodje. Čeprav politika kurba, ne? To se vemo. Ne? A, zdaj spet govoriva o drugih, ne? Ne, o drugih. A vi kdaj, Igor, se pogovarjate sami s seboj? Sam s sabo ne, meni še drug hodo. Ne mislim sam s sabo na glas, ampak a kdaj premišljujete samega sebe pa lastna dejanja? Pa rečete, tole Igor je ok, tole Igor je za poboljšat. Ste kdaj iskreni sami s sabo? Mogoče ja. Ja? Ja. To je ok. Ne, ker me zanima... No, povejte, ker me mi zanimivo. Ne, ker mi... Res poslušam to oddajo vedno. Ja, in, ok, to niti, vedno, to niti ni pomembno. Ne, zdaj, Gašper je tvitno pravzaprav en citat gospoda Lisjaka. Katerega gospoda? Nisem na tvitu, pa ne moram prebrati. Ja, pa se ni. Gospod... gospodu je ime... Pa ni pomembno. Gospodo ime je Gašper, ne? Te ni važno ime. Imeno nisem važno. No, in je rekel, da je temeljno vprašanje, ne, ki naslavlja tole sposobnost, torej preverjanja samega sebe in svojih. Ja, ali damo ljudem že od malih nog dalje tisto orodje, ki je v vsaki moderni družbi ključno, sposobnost učinkovite rabe besede, torej argumentacije? Ne vem, če bo šlo to. Ja, ne, ker vi ste začeli, dajte biti še malo samokritični do svojih. Rekli ste, da vam ni všeč, kako že? Kjero? Ja, ni mi všeč, kar boč ne. Veliki vodja, ne? In tukaj se vaša argumentacija konča. Ne, argumentacija. Jaz imam otroke, ni problema. Ampak jih naučim. Naučim v temu, ko bi rekel... Ja. Pogovornemu elementu, kaj, to, kot ga imaš veliki vodja, travala,
Ne, to je... Ampak zdaj vas ne razumem. A veste, kako brez vsakega smisla zveni tole, kar ste mi pravkar povedali? A? Mi sploh ne vemo, ja, ker to je treba uskladiti. Ne? Vaša pričakovanja so bila očitno drugačna od realnosti, ki se je zgodila. Zdaj bi bilo fajn to z enimi besedami opisati. Vi govorite veliki vodja, pa tralala, to ste že petkrat ponovili. A se vam zdi to, ena spodobna kritika? Bi brali tako recenzijo, recimo enega filma, skladbe ali pa gledališkega dela? Sem igral gledališče, kmečkem. Ja. Kmečkem, tako da nisem nič navaden. Ampak politika je kurba. To sem pa povedal že. To poznamo. Ampak zdaj spet govorimo o drugih. Dajmo prosto druge. Samo še eno vprašanje za konec. A to ste vi sarkastični, ko rečete veliki vodja, ali ga dejansko v teh krogih tako naslavljate? Jaz sem vedno za njega. Okay. Ne za njega, ampak za stranko. Tako. Ja. Zdaj nov pomote. Ja, za stranko vedno. Se ni bila taka pomota. Igor, najlepša hvala. Ok, hvala lepo. Lep večer. Brez zamere. Ne, brez zamere. Odlično ste demonstrirali en tak, bom rekel, bil je kritičen do svojih, ampak ne vem, kaj za tem. Ampak nič 1-475-2202 toplovod danes preverja potencial, a znamo biti kritični, a znate biti kritični do svojih. Dobar večer. Dobar večer, Mihi. Dobar večer. Ja. Tomaž, telefonu. Tomaž, živjo. Sem se odločil, da bom danes poklical, glede na to, da je nadaljevanje tematike od prejšnjega tedna. Ja. Najprej bi komentiral to, da glede na to, da je toplovod malo levičarski, a ne, da je pust zanimivo, koliko SDS-ovcev pokliče po to oddajo. Dajte mi povedati, sprejmem to kritiko, ampak zakaj bi bil po vašem mnenju toplovod malo levičarski? Mislim, tako bom rekel, ne, glede na Slovenijo je toplovod levičarski. Ampak zakaj ne? Zakaj? Ja, si hočem razložiti, no. Pač tako evropsko gledano, srednja Evropa, pa tako ne bi to bilo čisto taka, ne bi opredelil te oddaje kot levičarska ali pa desničarska, ne. Ampak glede na to, kakšno komunikacijo uporabljajo naši desni in v bistvu po mojem, ne, moje mnenje je, da bi ti Janša rekel, da si komunista, ne, da si levičar. Ja, no, pa ne bova zdaj sodila eden drugega potem, kaj bi dotični rekel o nama, no? Veliki vodja. To je pa vendarle popolnoma trapasto, ne? Ja, ja. Ta metoda je pa, dragi moj Tomaž, na moč zgrešena. Ja. Ta postopek naj ne bo pripeljal nikamor. Ja, zdaj, v redu. Pa tudi nekaj posem drugega počnemo nocoj, ne? Preverjamo ta potencial, ali znamo biti kritični do svojih. Tega po moji oceni manjka. Ja, ja, se strinjam, ja. No, vi ste zdaj, vi pa ste v naši oddaji. Ti, rekla sva tikanje, Mihi. Ampak to, da me ves čas silite v tikanje, je v resnici nespoštljivo, če se jaz temu malo upiram, se vam ne zdi? Nisem nikoli razmišljal na ta način, no. No, ampak, ok, ampak lahko te tikam, da preideva, naprej, ne? Ok, v redu, tudi fajn. Ok, Tomaž, ti si en tak notorični levičar toplovoda, ne? Izpričan, bom rekel. Kakšen levičar? Razupit. Neprikrit, bom rekel. Pošten, okay. Iskren. Ne vem, na podlagi česa to sklepaš. Ja. Na podlagi česa, povej, zakaj sem levičar, ne? Ja, pa, a nisi že večkrat omenil, da si, večkrat nisi zanikal in to se mi zdi čisto ok in pošteno, da si pač simpatizer Luke Mesca in njegove stranke, ki se imenuje, glej ga zlomka, levica. Kaj zdaj narobe s tem? Jaz nikoli nisem rekel v toplovodu, da volim levico, da podpiram Luke Mesca. Jaz sem pač rekel, da se mi zdi on v redu, no? Pač. Ja, no. Ja, to ne pomeni, da sem levičar, ne? No, evo, zdaj sva tam, tudi jaz sem v porabu napačen pristop. Ja, ja, tudi ti, ne. Ok, Tomaž, ampak nocoja štekaš, nocoj se bo treba opredeliti in biti kritičen do svojih, ne? Treba bo kritizirati mesta, ali kako? Ne. Ne, da sem se pa izdal. Lahko poskusimo pa drugače, mogoče pa pokliči Zinka, pa reče, jaz sem pa pač
pripadnica. Boga, ona bi boga kritizirala. Ne, boga ne bi, ne, toliko predrzen ne bi bil. Ampak bi rekel, sem pa recimo pripadam nekemu cerkvenemu občestvu in zdi se mi recimo, da ga pa ta inštitucija, ki z vsem srcem in goreče pripadam v tem cajtu, pa na ta način, biksa je benti. Ja, vse razumem, Mihino, no? kaj je poanta današnjo okay. dajem. Ampak nam ne steče nekako. Mogu sem se malo pohetati, ja, se veš. prvo kot prvo bom začel, ne. Verjetno si slišal zdaj, pač to sicer nima veze s politiko, ampak bom ti pokazal, da sem lahko tudi proti našim, ne, proti svojim. Yeah. Zdaj, kar se nogometa tiče, si verjetno slišal za Superligo, ki se ustanavlja, ne. Uh-huh. Si slišal. Ali ne spremljaš? Sem. Si. No, skratka, pač jaz sem pač tudi moj klub, za katerega navijam, ne, je pač udeležen v tem in sem rekel, ne, da to pač, da je pač jaz tega kluba več ne bom podpiral, ker to je pa pač kaplja čez rob. Ja, ne boš več za Liverpool. Nisem za Liverpool, ni mi všeč Liverpool. Ampak, lej, itak, mislim, jaz bom tako rekel, kar se nogometa tiče... Ček malo, pač, Tomaš, oh, ja. minucoj, sred ene, pa zdaj bomo porabo grdo besede, sredi neke zagamane zgodovinske epizode, kjer smo dobesedno razfukani na dva konca, na dva pola. Spet nismo razfukani. Ne, zdaj govorimo, ja, zdaj, govorimo o, ja, pa, zdaj govorimo o nogometu. Ok, jaz sem ti samo hotel dati primer, da sem o nogometu. Ja, ok. A okay, mi da si želiva boljšega sveta, ne boljšega nogometa, ne? To se strinjam, ne. Pač meni je hecno, to vam rekel, ne. Meni je hecno, kako so ljudje skočili v zrak. Slo protesti so bili, zato ker pač enih 12 bogatašov, ki so itak bogataši, hočejo še bogatejš ligo ustanoviti, ne. Tam to... ljudje po Afriki umirajo, po Aziji umirajo, vojne so, ljudje grejo protestirati zaradi nogometa. Ja, ampak spet, spet kritizirate druge. Ja, mislim... Dajte kritizirati, dajte... Okay, bom dajte tako, biti ne. Kritični do svojih. Okay, bom do svojih. Pa tako bom rekel, ne, zdaj, kakor bom rekel, ne, jaz nočem si reči, da sem levičar, ampak okay, v redu. Da poenostavlja stvari, lahko rečem pa, da sem lev, ne. Ja. Da podpiram leve, evo, tako da bo lažje. Sloveniji leve. A je bilo težko priti z omare? Ampak... A je bilo težko iz omare stopiti? Jaz nisem, Mihi, ne, meni hecen, jaz sem gledal tvoje odzive, kdaj pa tako, intervju sem kakšno slišal, ne. Vedno zanikaš, ne, ti si v omari, vedno rečeš, da ti nisi lev, ne. Da ti nisi lev. Ja, ker, bistvu, ker nisem, ne. Ja, a si desen? Ja. Meni se ne zdi, ne? Ja. Ja, pol ne hodiš na volitve. Mislim, predpostavljam, ja. Da SDS-a pa NSI-ja ne voliš, ne? Ja. Tomaš, ja. Ne, oba veva, da je to tajno. Ja, ja. Ok, no, ne, bom zdaj... Zdaj glede svoje kritike, ne, do mojih, ne, nisem še prišla, očitno, da sem. No, skratka, jaz bom zdaj rekel, ne, da si izbral zelo nehvaležen čas za leve, da se kritizirajo, ne. Aha, skratka, obstajajo časi za samokritiko in obstajajo časi, ko je pa treba... Kritizirati ne naše. Ne druge. Naše. Ja, lej, tako bom rekel, jaz bi raj... Žal mi je, da ni ura deset, minuta do desetih, ker s to mislijo bi lahko končali. Ja, lahko tole ponoviva na en tak res artikuliran način. So časi, ko je treba svoje kritizirati in so časi, ko je treba... Brez glavo strniti vrste proti drugim. A sem prav razumel? To je tako, ne. Meni bi bilo veliko lažje, če bi jaz bil za Janšo, bi veliko lažje zdaj tukaj kritiziral. Jaz sem pa mnenja, da gre tukaj za popolnoma enak pristop. Ker, kakšen, ja, zato, ker, zato, ker verjetno vi točno to prezirate pri tistih, proti katerim ste strnili vrste. Kako? Da sem proti tistemu, proti čemer sem strnil vrste? Ne, kritizirate ja. Pri nasprotnem taboru točno to, zaradi česar ste sami zdaj le strnili vrste in trdite, da zdaj ni pravi čas, da bi ja, to razčiščevali. To je logično. Ja. Ne, to no, ni logično. To je zgodovinski kretenizem, ki lahko vodi samo v... V nekaj, kar je vam levičarjem sicer všeč. Revolucija. Tako je.
Ne, ne, jaz nisem, Tomaš, ne, ne Mihi, ne. Ne, rad bi povedal, da sem kritičen do levih, ampak jaz bi rekel, da predvsem vi motovilite, rekli ste, da ni pravi čas, dajte biti kritični, dajte biti pravi, okay, dajte biti samo kritičen, dajte biti kritični do svojih, a zmorete. Ja, definitivno, ja, dober, bom, evo, prvo, kot prvo bom rekel, da definitivno, ne, ta slovenska levica za me pač ni, mislim, ne kot stranka levica, ampak ko, levi pol, ne, kakor si reče, pač dejansko ni levičarski, ne. In če to pač je samo kritika, ne, ne. Pa pač, zdaj, jaz vam rekel, ne, recimo stranka druga, SD, ne, mislim, SD, ne, jaz mislim, da oni so za me desničarje. Vedno, ko je bilo, oni skozi povdarjajo te človekove pravice, pa to, ne. Ampak v normalnih državah, kot je recimo Avstrija, recimo normalna, ne, že pač vreten od nas, ne, yeah. v normalni državi, ne, Tam tudi desničari povdarjajo človekove pravice. Pač recimo, ne, kaj je bil teroristični napad na Dunaju, ne, je rekel Kurz, je rekel, da to ne gre za vojno med muslimani pa kristjani, ampak med tistimi, ki hočejo mir in tisto manjšino, ki nočejo miru. Ne. Želite reči, da je Kurz večji levičar od naših? Od večine naših, ne. Okay. Razumem, Tomaš, super. Ja, ja. Da ne pokuriva celega toplovoda, je bil že nek očitek, ja, na Twitterju. Petra, evo, šibamo naprej. Se upravičujem. Tomaš žive. Adio. Evo, s Tomažem so vseeno za kanec premaknila tole zagato. Dejansko je biti težko kritičen do svojih. Ali zmorete biti kritični do svojih? Nič 1-475-2202. Dobar večer. Halo? Živijo, s kom govorim? Ja, zdravo, Emil, tukaj izgledaš. Po kakšnih 3 tednah se spet oglašam. Okej. Okay. Bom eno tezo ta prvo dal, pa ta drugo, no, če mi bo uspelo. Prva teza je, da zgleda, da je samo refleksija za ljube Slovence, vključno z mano vred, verjetno pretrtor. Zakaj? Ja, pol ure dokazujemo, da je najbrž tako. Ampak ta statističen ne je premajhen, da bi karkoli ja, zaključila. Ja, res je. Ampak dajte je vi pa pokazati. Ne vem, če bom zmogel, ker namreč jaz pravim tako. Jaz imam prav, dokler mi ti ne dokažeš, da imam narobe. Meni to največkrat žena dokazuje, kdaj imam narobe. In kot družinski človek, ne, in verjamem, kaj hočem drugega. Ker se pa tiče politike. Mm-hmm. Takrat, ko so vsi v partijo osilili, sem bil jaz od zunaj, ko so vsi v knjižce metali v Savo, bi bil pa jaz zraven. Ja. Zmeraj sem na napačen stran zgleda. Samo refleksijo je pa hudič. Ene vrste samo refleksija je tudi recimo spoved, ki jo prakticira na druga stran, ki mi čisto ni simpatična in ne vem, jaz se raj pripiram, raj vidim, da imamo ene pa druge, ki se znajo dobro pripirati in na koncu mora biti niti ne zmeniti, še vse glih je bolj, kot če se noben ne pripira, pa je pol tista vse gliharska, kakor ste že prejšnjo ražo govorili. Ja, torej ne verjamete v dialog, ne verjamete v strpnost, jaz ne verjamete dialog, v konsens. V konsens, ja, recimo, če se mu ne reče kravje kopčija, kdaj se pa reče konsenz v kravje kopčija, to je pa spet stvar percepcije, ki je ima vsak od nas. Tako da je, ne vem, fajn je pometati pred svojim pragom, ampak zgodovina je tudi že pokazala, da tista samokritika, ki je bila obvezna samokritika, ki si iskal, kaj hudiča si narobe naredil čez dan, da si zvečer povedal, da si nekje narobe naredil, da si si čisto dušo pa vest, ta zadeva meni na laufano. Ampak a se vam zdi, da je to priznanje, da nekaj delaš narobe, zgolj stvar čiščenja duše in vesti, ali ima recimo to še kakšno drugo vlogo pri... Ne, Miha, moramo začeti. V organiziranju drugače, nekih odnosov. Miha, drugače moramo začeti. Meni mora sogovornik povedati, kje ga biksam, pa zakaj ga biksam.
To je dialog. A ne? Jaz skušam pol raztolmačiti ali pa pojasniti, zakaj tako delam in vprašati, zakaj po njegovom mnenju, po sogovornikov, mu mnenju ga biksa. A ne? In to pričakujem tudi od svojega sogovornika. A ne? Jaz lahko se ne strinjam z nekom. Yeah. A ne? Ampak zaradi tega, ker se ne strinjam, da bom jaz revidiral svoje stališče, da bom bolj simpatičen ali pa da bom ohranil dialog, mi pa še na misel ne pride. Postavil argumente, take, ki se ti zdijo tehtni, bom razmislil o tvojih argumentih in me boš prepričal. Se dam prepričati. Sem ne na poceni trike. A ne? Ok, in pa o kakšnih mislim, poceni trikih govoriva? Ja, preprosto, a ne, če jaz hočem biti, te kupujem nekaj od svojega sogovornika, a ne, se lahko na videz dam prepričati. Ali pa pritrjujem. Ampak če globok intimno oseb ne pritrjujem temu, ja. Kaj sem naredil? Bedarijo. Ampak kaj ima to z kapaciteto, da si kritičen do svojih? Ja. Biti kritičen do svojih, je, to je moja notranja sva. To je tako, kot je volitve. Grem na volitve in volim tistega, kar se mi zdi. Pa ne bom vsem razlagal, koga volim. Če jaz nekoga kritiziram, jaz sem pri svojih znan kot godrnjavc. Ampak jaz godrnam pri svojih, mi pa še na misel ne pride, da bom godrnjav po Mihetu po toplovodu. Ok. Mislim, to je ene vrste, tudi rekel, ene vrste fair playa, ne? Kritiziraj svoje doma, a ne? In ko se pogovarjaš z drugimi, a ne? Probej od njih dobiti tisto, kar je dobrega, a ne? Pa ne zajebavaj svojih. To je lahko zelo pristransko, ampak tako je. Ja, do katere mere mora biti pa človek lojalen do svojih? Evo, to je že vaš predgovorec je rekel, zdaj le ni čas za samo kritike, zdaj le čas za to, da se strnejo vrste. Ja. Takrat, ki je najslabše, takrat je treba povedati tisto zaradi očiščenja. Če v tistih pogojih, ko si slab, ko si nemočen, ko si v pad poziciji, braneš svoje, bom rekel, lastne kretene, si samo slabša situacijo. Ok, ampak mi se zdaj cel toplovod že vrtimo kot mačka okrog vrele okay. kaše. Ne? Če gremo v podobno zgodbo, analogna stvar, neko podjetje, a ni ključno, recimo podjetje ali pa družina ali pa odnos ali pa vse, torej odkriti odnosi, detektirati lastne napake, poiskati tiste točke, kjer je potrebno izboljšanje. Ja, se strinjam. Ampak zakaj ne znamo, tega intimno narediti vsak s svojimi? Povejte mi, kdo so vaši in kaj z njimi narobe? Ja, ampak to je stvar, če sva rekla firma, ne? To je stvar podjetja. Znotraj podjetja urihte tisto, kar je treba urihtati. Tisto, kar ne štima, je treba urihtati. Pa zbrcati ven tiste, ki so špilferderberi, dejansko špilferderberi. Ja, no povejte mi, Pa prat od zune je pa bedarija. Aha, se vam zdi, da je to problemno cojišnje oddaje, da se vam zdi zdaj nespodobno poklicati v toplovod in reči, jaz sem pa recimo goreč oboževalec lika in dela Zdravka Počivavška in kompletnega SMC, ampak se mi zdaj ne zdi... Miha, kaj pa, če jaz nisem goreč oboževalc tega in tega in onga, ampak imam določene simpatije do neke opcije, recimo leve opcije, tako kaj jaz pripadam in filozofsko in sociološko in stanovsko in kukorkot pripadam levi opciji. Ja, pa se vam zdi, da je leva opcija ponosna na vas, da zdaj le ne upate nič kritičnega povedati v svojih? Ja, ali se vam zdi, da ni čas za to? Ne, sploh ne. Sploh ne. Ali se vam zdi, da zdaj le aplaudirajo tisti, ki poslušajo in rečejo, bravo, on je naš, ker mi levuhi pa zdaj le vemo, da ni cajt za samo kritiko, zdaj le moramo...
Ne gre se za tisto, kakšna sama kritika. Gre se za to, da umazan periv pereš doma. Kako, če ga vas čas peremo vsem na očeh, ampak ne peremo lastnega, ampak predvsem tistega iz nasprotnega tabora? Tukaj se lažje spraviti na drugega, kot na svojega. Itak. Ampak, Emil, najlepša hvala. To je normalno, a ne? Hvala. To je normalno. Hvala. Lep večer. Dajmo še enkrat preverjamo ta potencial, a znamo biti to živeči, da ne rečem Slovenke in Slovenci, državljani in državljanke, občestvo toplovoda, samokritični do svojih. Zakaj biti tako težko kritičen do naših, do njihovih, pa niti najmanj ne? Zakaj nismo kritični do svojih? Zakaj se nam zdi to slaba strategija? Zdaj smo že dvakrat slišali, da se perila lastnega na tak način ne pere v javnosti. A se motim, če menim, da je to ključna zadeva za napredek v neki družbi? Dobar večer, s kom govorim? Marko. Marko, živjo. Živjo. Ta prvo moja legitimacija. Jaz sem po, kakor se spoznam na filozofijo, mi je sprejet en tak nauk, recimo historičen materializem, pa en tak socialni odnos med ljudmi v celoti. Okay. Sem pa pristaš levih opcij. Odlično. Prej, ko še ni bilo levice, sem bil njihov, nisem bil volivc socialistov, recimo, saj taki, ki so se legitimirali brez kakršnih drugih apetitov kot socialisti. Odkar je levica, sem pa njihov volivc in bom tudi ostal. Je pa, misleč, ne morem pa reči, da so to moji, zaradi tega, ker njih samo volim. Jaz imam še malo drugačen mišljenje do nekaterih stvari, ampak mislim, da je celo levo opcijo v bistvu nekako obsojam in tega krivim, recimo Kučana, ki je zmeri poudarjal, ne polarizirati političnega prostora. Medtem se je dobro organizirana desnica, tudi v glavnem pod vodstvom katoliške cerkve, pri nas pa po neki zahodni civilizaciji, ne vem, odkje je ta ime prišel, kakšna civilizacija so Amerikanci, ampak nič hudega. In je obsojem vse leve opcije, ki se ne znajo zmeniti, da bi skupaj na volitvah nastopali. Prav recimo, tako da bo v kontekstu tele današnje toplovoda, moji so, ta zadnji na levi so moji prej, ki ta prvi na desni ali pa ta zadnji na desni. Tale vlada Šarčeva, ki je padla, ga nimam niti z, ne vem, da bi ga koval nekam v oblake, ampak tale vlada, ki je padla, je padla iz enih apetitov čudnih, zaradi tega, ker se niso niti, da bi se leva opcija združila, pa da bi imela, recimo, če okolikar so različni, da bi imela to, da bi recimo mogoče konce stranke pač podalil recimo upokojencem pa stranki modernega centra, pa ne vem, to so ljudje, ki so volili, ki so jih volili levičari, pri nas ali pa tisti, ki se borijo za ene pravice, take človeške in za pravice večine ljudi, ki je na svetu. Kapitalistov je mnogo manj k delovskega razreda. In obsojam to, da ne znajo tisti, ki jih jaz volim, to narediti, da bi se združili, pa skupaj nastopili, pa z enim programom, resnim programom, ne, res zato, da bi prepričali volivce,
pa z nekimi imeni, ne slavnimi političnimi imeni, ampak z nekimi imeni, ki znajo, vejo in da so vsaj tako neomadeževani, recimo, ali pa najbolj hitro rečen, da so pošten, da bi se skup zbrali pa skupaj nastopili. Ok, Marko, Marko, moram priznati, da je bilo tole še najbližje temu, kar bi lahko rekla kritika ja, naših oceljev daj. Ja, sem na to, da ostanem pri temi večera. Ja. Marko, najlepša hvala. Enako živijo, srečno. Živijo, evo, počasi gre na tak način, recimo bi se lahko dalo. Nič, 1-475-2202, dobro večer. Živijo, Jaka tukaj. Živijo, Jaka. Ja. Ja. To nam gre zelo dobro za enkrat. Ja, ja, ja. Pravkar se bom slikal. Ne, se to je zdaj sinteza vsega tega že par mesecov. Jaz pač zase lahko rečem, da pač po nekem svojem prepričanju bil najbrž levičar. Sem kot človek. Kaj za visoke davke, kljub temu, da že skoraj cel življenje delam za nas povprečno plačo in jih tudi plačujem, ne? Pa sem tudi, da vem, za davke na premoženje, kljub temu, da imam en stanovanje, pa pač rad bi plačal, pa pač. In, ampak mislim, da pa pač tudi slovenski levici treba brzkaj povedati, da ponavadi še par glavnih točk ne znajo povedati, kaj je. Pa se pač spuščajo v razne nesrečne debate kot za skrajneži, kot je bila recimo, meni bil najlepši simbol debata v Žici na meji. To je bila neka stvar, ki se sploh ne bi smeli pogovarjati o njih. Kaj pa je, če gre na par migrantov čez Slovenijo nekam drgama. Ne? In s tem, ko se enkrat ti spustiš na nek nivo take debate, pol, se itak začneš tam še meni tudi in koliko ugraja visoka. Ne? Ja. Tukaj treba pač svojim jasno povedati, no, svojim. Jaz načeloma se z nobeno stranko ne identificiram. Pač moja stranka je več ali manj solna kislina, ki je po vsemu glavo vrgo občasno. Okay. Ampak, Ampak če greva še malo na drug konec, Jaka, pa se vprašava recimo, ker imaš tudi zdaj stranke po slogu, zdaj politika že sama po sebi ni preveč samokritična druščina, ampak imaš pa recimo zdaj stranke, ki so slogovno izrazito ne samokritične, pa tiste, ki se trudijo dajati vtis, da so nekoliko bolj, pa tiste, ki morda celo že so, ne? Ja. Samo kritike tle zelo manjka, konc konca tudi zelo manjka to, da bo vsak jasno povedal o ene par rejnejah, kaj so te glavne stvari glede teh vprašanj, ker sem se jaz prej po moje zelo jasno postavil na en stališče. Ne. Konc konca še tle ne veš, zakaj so pa zakaj niso. Ne. In, zato je, v tem je treba iskati tudi slabo udeležbo pa take stvari, ne. Ker se na konc, ko gledaš, pa ko se pač tam v samoti volilne škatle odločaš, se samo sebi gnusaš, ker ti si težko kogarkoli obrneš. Ne? In pol rečeš, no, se jaz imam neke vrednote, pa recimo, da bo tale približen zadev tokrat. In tlep mogel vsi veliko delati. Ne? Ja. Je pa pač, kot smo se zanič pogovarjali, ne? Najlažji se je zoprstav sovražniku z druge strani, ne? In se pač reči, jaz sem tle proti, zdaj sem pa svoje naredil, ne? In, za naslednja 4 leta. A se da eno enačbo izvesti z tega, da bom rekel večji, kot je ta naboj med tema dvema poloma, ne? Ja. Manje kapacitete za samo kritiko. Ja, lej, to je, veš, ko imaš ti na drugi strani eno ekstremno idejo, povsem noro, ne? In ko se začnemo v tej ideji pogovarjati, smo že dva koraka proti tej norosti prišli. Ja, oziroma, ko začne nekatera ekstremna stran, nasprotno stran, pravzaprav označevati kot ekstremno. Ja.
Ne, jaz mislim, da veš te ideje, recimo tle mene bila ta žica, nama je tak problema, ne. Tak primer zelo dober. Ne. Ko smo se začeli o eni nori stvari pogovarjati, a to rabimo ali ne, smo na koncu zelo hitro prišli sam še o debati o višini, ne, te žice. In to je narobe, ne, ker pač ene stvari treba pač povedati. In tle so levi, ko sem jih jaz pač večino krat volil, so naredili za moje pojme katastrofalno napako, ko so sploh šli v to se pogovarjati. Ne. Na koncu smo žico dobili, sam koliko visoka je bilo še vprašanje. Okay. Pa tudi mrske drgetko, tudi recimo vse pač glede davkov v Sloveniji so mednarodni podatki zelo jasni. Imamo pač zelo povprečno obdavčeno delo, pač v Avstriji so dražji davki na plače, na Češkem so tle nekje od povprečne plače. Ne. In, ampak se pa enkrat začnemo pogovarjati z enim, ki pravi, da so čist previsoki, ja, na koncu bomo res ugotovili, da so previsoki. Se sam še pogovarjamo o tem, koliko so previsoki, čeprav vsi objektivni podatki kažejo čist nekaj drugega. Ne. Ok. Zdaj sva šla že v detalj. Jaka, najlepša hvala za tale uspešen poskus. Ja, zakaj. Drž se. Enako, čau. Živjo. Nič 1-475-2202, toplovod danes. Če ste ga zamudili, ga dobite na naši spletni strani ali pri vašem spletnem oziroma telefonskem dobavitelju podcastov, kjer se lahko naročite nan in vam ga cirej takoj, ko ga spakira, še svežega dostavi. Sprašujemo pa se, zakaj ne znamo biti kritični do svojih, kljub temu, da smo vedno bolj naši in vaši, in preverjamo, če znate biti vi kritični do vaših. Nič 1-475-2202, dobro večer. Ja, živjo, dobro večer. Grega pri telefonu. Grega, živjo. Jaz bi govoril malo, kaj me razočara, kaj vidim recimo pri mojih. Ne, da, po mojih svetonazorsko, ki je recimo to levica, kaj, mislim, oziroma stranki leve provenjence, in tako, kot gledam ta diskurs, v glavnem gre za to, da ta diskurs razmišljam, zakaj je Janševa vlada, zakaj se tok doktor Asa obdrži na oblasti in tako naprej. Ne? In pa gledam to komunikacijo med levimi in desnimi. In pač razočaran sem, ker nekako se mi zdi, da je na tej levi strani polno enega tazga, mogoče se malo grobo sliši, infantilnega obnašanja. Karkoli berem, recimo, kaj je Janša, ko je Janša nekaj izjav, se na drugi strani sploši ena, Janša je rekel to, Janša je rekel in se mi zdi, kot da poslušam na osnovnošolskem igrišču ene otroke, ki kličajo otročica Janezak mi je vzel šilčak. Yeah. In življenje ljudi je pa tako bolj resno. Ne? Mislim, tukaj naš life gre po enih tirnicah, ne, kako už prišel do stanovanja, kako už troke v kruhu spravo, kako už kredite odplačim in tako naprej. In mi bi po moje, pa tudi zato, ker smo Slovenci, taki bolj logični ljudje, radi slišali bolj eno tako konstruktivno debato. Naprimer, ko Janša nekaj naredi, ne da bi ga obtežvali, ampak da bi ene argumente predstavili, ne, to, kar on hoče narediti, bo pomenil to in to in to bo slabo za nas. In do ene take konkretizacije izmenjave mnen pa ne pride. Ne. In, izmenjave mnen med kom? Pride do med, mislim, pač pozicija, naredi eno svojo potezo, opozicija pa ne gre konstruktivno kritizirati, ampak so že oni nekako prišli na njegov način komuniciranja. Ne vem, ali pa recimo na Facebooku berem od levice izjave. Tudi se poslužujejo pač nekega zafrkanskega, mislim, ne zafrkanskega, to je pregrubo, ampak tudi neki na humor obračajo pa to. Noben pa ne opredeli teh dejanj, ne vem, kaj to pomeni za nas ljudi, ne? Ampak kar pomeni, da se trenutko
da se trenutno, bom rekel, stranke ali pa politične opcije z izrazito ne samo kritičnim slogom, kakršna, dajmo si priznati, trenutna največja vladajoča stranka je, obnesejo bolje kot tiste, ki bi premogli več tega, če se tudi tiste na nasprotni strani začnejo vesti na podoben način. No, začele so se ne samo kritično vesti od stranke na levi strani. Stranka, ta desna stranka, ne, se pa jaz bojim, da gre tukaj za malo bolj kompleksno vprašanje, kakšen doseg moraš ti imeti oziroma kako moraš biti strukturiran kot človek, da ti lahko sploh dosežeš neko vrsto samokritike. Ne, da imaš ti uvid, kaj delaš, oziroma kaj delaš ti za nalož, kaj delaš pa ti iz nekega svojega, pa dajmo uporabiti to prevečkrat uporabljeno besedo narcizma. Tako da, jaz ne vem, pa moje, to, kar dela desne stranke, je bolj manj dano. To je tukaj tako, kakor tako bo in tega namo spremenili. Zdaj, leva stran bi mogla pokazati več resnosti, pa več, bolj bi znala prisluhniti ljudem, bolj bi morala znati prisluhniti ljudem, da bi začeli zaupati. Pol bi mogoče se napolnili protesti, bi se napolnili in se skupaj začeli zgledati bolj resno. Tako pa mislim, da Janševa stranka se obnaša kot eni ful biznis, ki ful nekaj obvladajo, ki edino oni znajo rešovati ekonomske probleme. Vprašanje, kako je pa to res, kaj bi tršni makro in ekonomisti rekli, ki bi malo pobrskali po vsem tem, kar oni delajo. Leva stranka se obnaša pa kot nekaj preplašeni otroc, kaj se dogaja, kam sploh ni jasno, kaj se dogaja. In smo eni taki pak poziciji, ki bom, da bo šla tam majority ljudi, ki ima vsakodnevne probleme na cesto, dokler ne bojo uni pokazali malo več zrelosti, pa da hoče nekaj narediti. Ker moramo si poznati konc koncev, tudi dokler so bile leve stranke na oblasti, so nastajale korupcija v zdravstvu, je nastajala korupcija tudi tam, levo in desno, in manjka ta naboj, ne? Manjka nek naboj, ki bi nas prepričal, da bojo pa zdaj sposobni kaj narediti. Tako je. Oni so sam dajali vtis samokritičnosti oziroma tega, da sprejemajo kritiko, če se je že zgodila. Ampak to je že druga tema. Grega, najlepša hvala. Ja, enako lahko noč. Lep večer, živjo. Dobar večer. Dobar večer, Štefan. Štefan, odlično. Kot naročeno, Marjan prvi, Štefan zadnji. Zadnji. Prerok, ki bo zaključil tale relativno moreč toplovod, ki je preverjal našo kapaciteto kritičnosti do svojih. Štefan, kaj smo se naučili v 58 minutah mlatenja relativno prazne slame? Ja, to spet je skupaj zašlo, ne? Pa se zastopam, da je zašlo tako, ampak spomnil sem se prej vmes, kako imaš, recimo, imaš svoje otroke, ampak v resnici moraš imeti pa tudi sosedovega otroka, isto redka svojega, ne? Če češ ti en napredek narediti v življenju. Ne? Tako je tudi pri teh stvarih, ki na njih prisegaš, na te politične opcije. Pa tako, ne? 30 sekund, Štefan. Ja, hočem reči v glavnem, da tu smo tako vzgojeni, naučeni in omejeni zaradi teh leži, ki jih verjamemo v njih. Ampak tu sam padamo v brezen. Omejenost in dokler nas ne posrka vase, to vse skupaj, ne, smo res čisto omejeni. Ne. In streznite. Krat imamo pa srce, imamo humor, moramo, fajn je, da se smejimo. Smeh nas poloči od strojev, zdrav, vse bolezni in tudi celice vibrirajo v enem takmu pozitivni vibraciji in tu umejo vrce na eno pa drugo opcijo, to je polariteta, to je omejenost, v glavnem, to sem hotel reči. Štefan, prerok, tako. Najlepša hvala. O, lahko noč želim. Ljubimo se srečno. Ljubimo se srečno. Naj te besede izvinijo noč z maestrom Cirejem, vas vse toplo pozdravljava in vabiva na naslednji toplovod, ki se bo zgodil na dan upora in bo posvečen. Pustimo se presenetiti. Živijo.